Imamo vnaprej pripravljeno poslovno povabilo brez prejemnikov. Te želimo dodati s pomočjo spajanja dokumentov. Pod zavihkom pošiljanja lahko dodamo prejemnike pod izberi prejemnike. Vnesemo lahko nov seznam, uporabimo obstoječega ali pa izberemo obstoječi Outlook stike. V našem primeru bomo uporabili Excel dokument prejemnikov. Prejemnike imamo zabeležene v Excel tabeli, zato bodimo pozorni, z katerega delovnega lista jih želimo vstaviti. Ko imamo seznam prejemnikov dodan, lahko tega urejamo. Dialog nam ponudi pregled nad vsemi podatki v seznamu. Te lahko tudi med drugimi filtriramo in razvrščamo. Sedaj pa želimo dodati polje za spajanje. Izbrišemo obstoječe atribute in pod stavi polja za spajanje izberemo ime in priimek, nato pa še naslov in ostale podatke prejemnikov. Pri nagovorih se lahko pomagamo s pravili spajanja. V primeru, da želimo glede na spol imeti drugačen nagovor. Izberemo pravila in nato če, potem sicer. Pod ime polja izberemo spol in kadar je enak moškemu, imamo nagovor pozdravljen gospod, v nasprotnem primeru pa imamo pozdravljena gospa. Stavimo še samo polje za spajanje imena v nagovoru. Če smo uspešno stavili polje, lahko preverimo s predogledom rezultatov. In tako smo na enostaven način ustvarili povabila za prejemnike s pomočjo spajanja dokumentov.